Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice, zunaj, na hladnem, zgodaj zjutraj je še in jaz sem na taboru pred enim izmed blokov, kajti vse veste, ko je tako hladno, je eden izmed največjih problemov ta, da seveda se zaledeni ključavnica na avtomobilu, da morda avtomobil ne vžge in podobni problemi, zato sem se odločil, da seveda preverim, kaj je situacija tukaj v Mariboru. No, ob meni pa je tudi gospod Ferš, ki prihaja oziroma je predstavnik podjetja Zmrzlina d.o.o. in imajo na tržišču povsem nov produkt, ki naj bi rešil vse probleme, kadarkoli oziroma kakorkoli povezane z nizkimi temperaturami. Gospod Ferš, dober dan, torej Zmrzlina d.o.o. iz Ljubljane. Najprej, jaz Mariborčan. Aha, no sej ni problema. Jaz vam zastopstvo tu za severovzhodno Slovenijo, da ne bo kake pomote. Pač ampak ja, firma prihaja iz Ljubljane in imate nov revolucionarni produkt, gospod Ferš, ne? Ja, v tej široki paleti izdelkov, ki pač ima ta firma, smo zdaj na tržišče lansirali eno novo in sicer imenuje se Antiledex. Antiledex. Antiledex, smrt ledu, ne? Zdaj tudi ime vse pove, ne? Zdaj v neke podrobnosti se ne izpuščam, sem povedal, da v bistvu je to en revolucionarn dosežek na področju... Ja, odmrzovanja, torej ne. Odmrzovanja. Zdaj mene zanima, sem jaz, gospod Ferš, dobro, to ste rekli, antiledek, smrt ledu, ampak ste vi to preverili, je ta zadeva testirana? Prvi test, ki smo ga naredili, je bilo v Bohovi, sicer v hladilnici, to smo en liter takega vrgli, ker moram povedati, da je zlati del 6 v 2 urah zgnil, alarm se je vklopil, gasilci so prišli, policija, vse. A tak je to dejansko smrt ledu, tak močno? Tak, če se preprosto izrazim, poletje je vžgalo nut v sredi hladilnice, v Bohovi, res. Ja, pa če, recimo, če kar pogledava, gospod Ferš, gledajte, tam je en gospod pri avtu, pa če bi kar stopila... To je že idealne, vidim ga. Primer za antiledek smrt ledu. Dobar dan, reporter Milan. Kaj? Pozdravljeni, reporter Milan, daj, dobro jutro. Beži bek, če mi ne gre vrat od tega. Kaj se vam je? Aha, no, morda bi ima rešitev, tu gospod Ferš. Čude, gospod, dobar dan, jaz sem gospod Ferš, sem predstavnik firme ljubljanske. Kaj, avte kradeš? Ne, gledajte, jaz vam... Samo to mi labo magate. Gledajte, jaz vam tu en revolucionarn izdelek imam na področju odmrzovanja in sicer antiledek, smrt ledu se imenuje. Češ, nabijem vas, veš kam stotimi antiledek si pa z nimi fintami. Lani sem to kupil, malo flaško pisalo, par kapljic in špricna noter, prikupil ramo zhodo do aprila, noter. Čude, lani, to je bilo nekaj druga, ker lani še tega ni bilo, mi smo letos to... Daj, ne, amen, to je ena... Če bi zdaj probali, dejansko... Ne, bo mi nič... Ja, pa ne bo mi probaval, ker jim bo te vse zmrzno. Eno kapljico, gospod, samo. Vse jim bo zmrzno. Res, ne? Če pa... Daj, beži. Gledajte, led bote videli, kak se bo maknul. Videli ga bote. No, torej ne pustite, ne? Kaj dobiš gor Ljubljana? No, to je firma, ki pač to proizvaja. Daj, beži mi s toto meglo, čuješ prasec, beži mi bek tu, pa kaj mi ti nekaj zlato mi nič, ok, vrejo, torej boste sami rešili, pravite, ne, dobro. Ja, gospod Ferš, ni šlo, ne? No, zdaj ljudje so še pač nezaupljivi, ne, dost teh novih stvari, ampak ko bo enkrat tak daleč, boste videli, da bo to se razširilo, ne? No, gledajte, kaj pa tam naprej ena gospa, no, sicer pri... No, ta gospa bo verjetno lažje. Ja, ki je tu pri limuzini, stoji malo že priletna, ampak dobro, danes je očitno vse možno. Dobar dan, gospa, reporter Milan. Dobar dan. Dobar dan, gospa, kaj se vam, vrata zmrzna, ali kaj da... Kaj? Vrate, če se vam zmrzne. Ne, sinek, počivam, križ me, boli sem se malo prijela, pa sem se zraven zalimala. A ja. Taki mraz je, ja, tako včasih. Ja, kaj se vam lahko pomagamo? Moj mož je za puško prijel, pa bolj več ni mogel drog dobiti. Taki mraz je bil včasih, ja, ko so branili. Pa so ga tako dobili. No, dobro, gospa, gledajte, tu imamo eno rešitev za vas, gospod Ferče, bi ker... Ja, dvignite me, bek, jaz sem se zalimala zraven. Ne bo šlo tak. Gledajte, tu, gospa, malo narahlo vas bomo polili za to novo tekočino, antiledek. Pa ne, jaz sem že tak prehlajena, kam pa te me polivali, me križ tak boli. Ne, tu par kaplic samo, gospa, gore. Po roki, tu dve kaplice. Joj, sine, kam pa to peče, au. To je bila še ena resnica, da ste ne posebite, resnica ni plenica, pa vendar marsikom smrti. Kaj ste me zdaj pustila tu? Se pričakte, ne, gospa, se pride rešilec. Kaj ste me pustila samo?